Spremembe na jelovici so stalnica. Jelovica se spreminja stoletja. To nam domačini, strokovnjaki znajo zelo dobro povedati. Zdaj, če so te spremembe počasne, potem se živalske vrste lahko ali pa lažje prilagodijo na vse to. Zadnja leta se pa jelovica spreminja in to kar hitro. In toliko hitro, da ne vemo, če se živali lahko utegnejo spremeniti oziroma prilagoditi na vse te spremembe. In to bi radi mi v projektu ugotovili, kaj se zdaj s temi živalskimi vrstami dogaja. Oni nam bodo dali vedeti, ali je zdaj to, kar je še trenutno ostalo, še za njih zadovoljivo, ali bodo še preživeli tukaj, ali morda tudi ne. Potem bomo pa lahko naprej vedeli, kako recimo pomagati, da se obnovi ta gozd, zato da bo koristen tako za ljudi kot za živali. V zadnjih 10 letih je bilo v gozdno-gospodarski enoti Jelovica posekanih 600 000 kubičnih metrov lesa. To predstavlja dvakratno količino možnega 10-letnega poseka. Posekanih je bilo 36% vse lesne zaloge in kar 43% vse lesne zaloge smreke. Pomladitvena doba na teh rastiščih traja od 15 do 25 let. Kar je vzpodbudno je to, da se ogolele površine dobro naravno pomlajujejo in da sta v mladju prisotni tako jelka kot tudi bukev, ki sta ključni drevesni vrsti na teh jelovo-bukovih rastiščih. Delež smreke v teh gozdovih je še vedno 72%. Kar nas skrbi je, da se bodo težave s podlubniki in drugimi ujmami nadaljevale tudi v prihodnje. Obenem pa nam po poseku smrekovih dreves ostajajo nestabilni in presvetljeni sastoji jelke in bukve, ki so pogosto poškodovani v vetrolomih. Zelena pljuča Gorenjske, kot radi parafraziramo jelovico, so v zadnjih letih izgubile znaten delež svoje kapacitete. V preteklosti umetno osnovani čisti smrekovi sastoji so se na podnebne spremembe odzvali z ujmami in kalamitetami, torej napadi podlubnikov. Vrzeli, ki so nastale, se lepo naravno pomlajujejo. S sadnjo bomo proces le pospešili in povečali vrstno pestrost z podnebno odpornejšimi avtohtonimi drevesnimi vrstami. Te se bodo v prihodnosti semenile in naravno pomlajevale, s čimer bodo zagotovile naraven, zdrav, mešan gozd.